agora VAB. Revija zmagovalcev festivalov narodno-zabavne glasbe, ki smo jih bili priča lansko leto, je požela velik uspeh. Danes je bilo perfektno. Publika je segreta, publika fantastična, mi se imamo na Vinske gori, tako rečkoč, prečudovito. Zato vas tudi letos ne bomo prikrajšali za odličen večer v najboljši družbi. Z najboljšimi slovenskimi narodno-zabavnimi glasbeniki preteklega leta. Turistično društvo Vinska gora v sodelovanju z Radijem Veseljak vabi na pravi narodno-zabavni žur, ki bo v petek 16. marca ob 19. uri v večnamenskem domu v Vinski gori. V Vinski gori se vedno poje in pleše in vedno je super. Za obilico smeha bosta poskrbela Janja Vlaga in Franci Podbrežnik-Solčavski. Sem tudi jaz imela ene tri pohorce, vsi so bili leseni. Čaroben večer bodo s svojimi inštrumenti in glasovi pričarali ansambel Jureta Zajca, Šepet, ansambel Opoj, Mladi Pomurci in številni drugi. Koledarček si hitro označite datum 16. marec. Kupite karto in sedež v Vinski gori vas bo počakal. Veseljaki in veseljakinje, veselo bo, zato ne smete manjkati. Letos bomo tudi dobrodelni. Dobiček od prireditve bomo namenili ureditvi učne poti Škrata Bisera. Še en razlog več, da ne smete manjkati. Se vidimo!